Ja sam vidio novo Goricu, gremo po isto po potencu koliko smo doma, zmagali s 3 točkami, tako gremo tudi tja, naredili bomo vse za to, cel teden se zelo dobro pripravljamo na njih, tako da bomo v nedeljo dokazali to na igrišču. Na kakšen način se pripravljate na Gorico, ki je bila boljša na zadnjih dveh medsebojnih tekmah? Nič, to je zdaj nova sezona, vse na novo se gre, nazaj ne bomo nič gledali, kolikor je bilo. Mi imamo svoje stvari, s katerimi sami sabo se ukvarjamo in tako bomo tudi šli v to tekmo. Kakšen je položaj oziroma kakšne situacije na treningih ste že spoznali metode dela Bišćana ali se še vedno spoznavate? Ne, seveda, metode smo že nekaj časa izpoznali, dobro že poznamo, tako da s tem nimamo nobenih težav. Se zate kot branilca kaj spremenilo z njegovim prihodom? Tudi sam je bil srednji branilec vrsto let in zato ti morda lahko kaj tudi individualno pomaga. Seveda, trener je bil zelo velik igralec in nam lahko da te velike izkušnje, da včasih nam pove tudi kakšne stvari, ki nam pomagajo glede tega, da postanemo tudi mi boljši. Se pravi, v nedeljo igrate z Gorico, potem je domača tekma z Aluminijem. Kako pomemben bi bil dober, pozitiven štart v novo sezono? Bil bi zelo dober, še posebej s psihološkega vidika, pa tudi navijačem, da dokažemo, da smo pravi, tako da vse te tekme povežemo en niz zmag, tako da upamo na najboljše. Kenny, hvala, srečno. Hvala.